V Slovenijo ga je prinesla ljubezen. Ona verjame od mene, jaz verjame od njo. In dobil je še mnogo več. Ta hiša je tvoja hiša, to vse do zdaj ti si kot naj, še en otrok, še en sin. In jaz sem bil vse brez besed, da tako odprti so in da kremšnita mi je najboljše. Potem krofi, potico celo mi še reči, kokosova. Orehe, da. Ja, vse. Ne? Vse je dobro. A dom ni vedno tam, kjer je srce. Jaz pravim, vedno moja hiša je v Argentini. Jaz tukaj živim to vse, ampak v moji glavi imam, da mamica, kjer je mama, pa te, to je hiša. Ne? Ne vem, to je malo žalostno. Ne? Jaz sem zelo daleč in vedno, ko grem in prijem nazaj, vedno mislim, upam, da bomo imeli priložnost, da se bomo videli še enkrat. Ne? In mislim, da za mene sreča je družina. Čeprav je vedno nasmejan, mu iz oči razbiramo domotožje. To sem se prinesel iz Argentine, ko sem bil sadnič. Izak Palma, srce nosi na dlani. Sem Izak Palma, v četrtek ob 9. vas bom peljal v Argentino.